Dobar dan. Glede na to, da je jutri 1. november, bo današnja tema tudi temu primerna. Da življenje po smrti obstaja, vedo povedati tisti, ki dejansko umrle vidijo in z njimi tudi komunicirajo. Na to temo smo že imeli oddajo, zatorej za tiste, ki nas redno spremljate, to ni nič novega. Z nami pa je znova Urška Puš. Urška, zdravo. Pozdravljeni. Zdravo, Mojca. Lahko kar predlagam, da se kar tikava, glede na to, da sem že bila pri tebi. Res je, in da malo več zdaj komunicirava, ne, ko pripravljava za oddajo. Ja, Urška, komu lahko na ti. Odlično. Rekla sem, da se jutri bliža, torej 1. november. Ne bi šla čisto v začetka s tvojo zgodbo, kako je to, da vidiš umrle, kajti gledalci, vi si lahko pogledate naše oddaje tudi na YouTube-u jutro s kosmiko ali s pogledom nazaj, glede na to, da sva vse to že obdelali. Torej, ponekod so se priprave začele že mnogo prej, ne? Ja. A to umrli vidijo? Vidijo. Se pravi, priprave so, če rečemo, takrat, ko začnejo trgovci nekako reklamirati sveče, pesak, ne, ko začnemo pripravljati v bistvu grobove. Tako da umrli seveda vidijo to. Ampak ni to samo marketinško, ne vem, lahko marsikdo reče. Ali ima kak pomen to 1. november? 1. november je spravim to, da imajo mrtvi praznike čisto v redu. Ampak načeloma lahko rečemo, da so pokojni celo leto. Zato pa vprašam, ne? Tako da tisti dan nekako je ljudem dovoljeno o tem razmišljati, govoriti na glas. Ne samo na 1. november, ampak recimo že prej, ne, da se malo pogovarja. Tudi mediji so mičken bolj, bi rekla, dostopni, odprti za te stvari. Tako da načeloma bi jaz predlagala, da se več pogovarjamo o tem, ne, da ni 1. november vsak dan, ker potem eni hodijo pa imajo modne biste, spelcmontli, ne, na pokopališčih 1. novembra. Recimo eni izkoristijo to za srečanja svojci, ki jih vidijo dejansko samo recimo na ta dan. Umrli so pa seveda skozi okrog nas, tako da gre v bistvu z nami na pokopališče. Aha, torej fizično telo je tam, tako. Duša pa ni nujno, da je ves čas. Tako, zdaj govorijo pač o tistih, ki so upepeljeni, v krstah, a ne, ki so fizično pustili svoje telo na pokopališčih. Imava tudi primere tistih, ki so raztroseni. Seveda. A ne? Tako da na pokopališčih ostajajo telesa. Telesa so tako ali tako na izposojo, a ne, zdaj bodi si v fizični obliki, v smislu krste ali pa če so upepeljeni. Ampak to ne pomeni, da so umrli tam. Mi pa hodimo tja, pa se kesamo, imamo krivdo, jih pogrešamo. Ne? V bistvu se pa ne zavedamo, da so skozi okrog nas. Razumem. Naprimer, če je kdo slučajno bolan, je doma, ima krivdo, ker ni šel na pokopališče, bi ti rekla, da sploh ni potrebno biti, imeti občutek krivde? Ne, jaz sama nisem pristaš tega, da hoje na pokopališč, pa dajmo zdaj, aha, ta teden sem bil enkrat, drug teden moram iti spet, ne. Umrli ne štejo, kakokrat gremo na pokopališče. Se pravi, lahko doma prižgemo svečko. Vsakeč, ko se na njih spomnimo, nekako en delček duše ostaja ob nas. Ne. Ja, to smo že govorili, tako, ja, da ostaja in to ob je to, a ne. Nekdo, če ne čuti, rajš ne iti na pokopališče, ker ni potrebe. Ne, umrli radi vidijo, da smo mi srečni, da živimo. Zdaj, če čutimo, da gremo na pokopališče, super. Ja. Da pa hodimo samo iz tega, da bomo lahko povedali komu, joj, sem pa bil vsak dan grem ali pa vsake dva dni. Načeloma tisti ljudje, ki hodijo tolikrat, hodijo zaradi krivde. Hodijo v tistih prvih fazah žalovanja, ne, ko je še zanikanje, ko je šok, ko je jeza. V bistvu iz nekega občutka krivde oziroma nekak načeloma potem ljudje vsi mislimo, da bojo nazaj prišli. Ne? Ampak no, dejansko je pa pač v 1. november že tako ali tako tradicija že mora biti, kako pa bo, da tam ima nekdo zraven zelo urejen grob naš, pa v tistem trenutku ne bo. Ne? Sam velik je takih, da so potem urejeni, ne? Pred 1. novembrom. Ja. Tako da to je tist, recimo, česar umrli ne marajo, kar tudi pogosto povejo na readingih. Ne? A, čakaj, zdaj si pa izpostavila temo, kaj povejo? Ja. Kolikrat kdo hodi, zakaj ni treba hoditi, ne? Eno je, če je grob urejen celo leto, drugo pa je, da je načičkan potem za 1. novembra, ko prinesejo 5 keban, 10 sveča, ne? In to zadostuje potem nekak obiskom za celo leto. Veš, kaj mislim? Ja, seveda, ne? Ampak zanimivo samo. Ja. Ne, zdaj si mi izpostavila temo, ne, ki si je rekla, na readingu povedo. Ja. Kaj pa povedo? So lahko konkretni? Marsikaj, lahko. Imela sem že primere, ko so povedali, da imajo predebel pesek, da je treba recimo pesek zamenjati. In je potem stranka rekla, ti ja, veš, da dejansko razmišljam o temu, da bom šla nov pesek kupati, da si s tem ni v redu, da ne vem, preveč plevel ven raste. Potem dostikrat se hecajo, da so sardine v grobu, to zame pomeni, da jih je več noter. Ja. Ne? Povedo tudi recimo, če je bil kdo prekopan, pokažejo pač lokacijo, da je bil grob preseljen. Potem recimo povedo, da imajo tako težek spomenik, da dihati ne morejo. To je pa simbolika v smislu, a ne? Seveda. Ljudje iz tega občutka neke krivde oziroma neizrečenih stvari potem človeku postavijo res cel
Celo, en tak orang, eno galejo od spomenika, no, če rečem čisto po domače. Ne. Povejo mrske, recimo, kakšne sveče hoče imeti. Enkrat je en moški rekel, da ni šans, da nobenih rdečih sveč, da on že ni bil komunajzer. Ne. Tako je rekel. Kakor sem zdaj povedala. Ne. Potem recimo otroci dostikrat povejo, kakšne angelčke prinesejo, recimo včasih kakšne avtomobilčke ali naredijo kakšne venčke. Potem meni povejo, da noče imeti plastičnih sveč. Plastičnih hroša, ne, recimo, aha, da hoče imeti naravne stvari, da če že grejo, da ne odtrgajo, kupijo, prinesejo živo cvetje, take. Zelo znajo biti. Ampak kako pa ti razločiš, naprimer, ko ti to povedo, ker verjetno ne slišiš glasu ali pač? Slišiš glas. A prav glas ločeš, slišiš? Da ni tvoj, ja? Ampak nekako pride po eni različici tvojega glasu. Težko obrazložima, ne, paralelno. Z mojimi mislimi oziroma z mojim glasom prihaja drug glas in veš, da to niso tvoje misli. A prav tvoje... glas, ker, ja, vem, ker oni vstopijo da vidiš. V telo, a ne? Mm-hmm. Se pravi, jaz delam v osnovi kot jasnovidec, ne v smislu napovedovalke prihodnosti, to ni isto, ne? Ampak to ljudje mešajo. Jasnovidnost, da so informacije v obliki slike, jaz informacije vidim. In če mi ni jasna informacija, ki mi jo kažejo, bojo odprli še ostale moje čute. To je pa potem še jasnočutnost, jasnoslišnost, a ne? Recimo vonj je tudi eden takih. Tako da potem pride skupak vsega tega. A ne? Aha, no, to sva govorili, ne, kaj si omenila, kaj ja. Je s tem zaslišanjem glasov, uh-huh. Ker sem te vprašala, kaj pa je dejansko šizofrenijo, ja. Torej ta posnetek, ja, ja. Ki imate pri nas. Ja, ja. Kaj še povedo? Recimo, imela sem en primer, preden sem šla na porodniško, da so dejansko je ženska odganjala ptiča iz groba, ker je konstantno kakal po grobu. A ne? Ona, ja. Je čisla, ja. Ptič je skozi prhajal. In to so v bistvu taki smešni znaki, ne? Ko se oni v bistvu hecajo, lej, tukaj sem vse v redu. Tako da nas malo zabavajo, sicer zna biti, da nam je kdaj neprijetno. Imela sem tudi že primere, da se je sred žal pojavil bel zajček eni stranki, konstantno. Vsakeč, ko je šla na grob, ne? Ja. Je bil tam zajc. Bel zajc. Ja. In je potem kar zginil. In potem drugi spet prišel. Take bizarne zadeve, a ne, se dogaja. In potem oni potrdijo, recimo, ali pa kaj, imam blazno lepo lego groba, recimo, sonček si je na. Torej, oni potrdijo zato, da tako. Mi vemo, da so z nami. Potrdijo, torej, kaj se dogaja. Recimo, potrdijo, nekateri potrdijo tudi, všeč mi je, da moj grob postaja minimalističen. Ogromen je takih umrlih. Ja? Ja, ki želijo imeti grob res minimalistično urejen, da ni nakranclan, da ni preveč enih stvari gor. Ne? Se pravi, rajša ena svečka, ki gori, ali pa una, ki žmrka. In to je to. Ne? Recimo, to je za nas potrditev, lej vejo, kaj počnem. Ne? Mm-hmm. Aha, tako pa tako imam urejen grob, aha, tak pesek imam. Povej, recimo, o čem mi razmišljamo, kaj smo počeli to jutro, recimo, ko stranka pride k meni, ja. Pa potem omenijo, naprimer, ta pesek ali pa zemljo, recimo, katere rože bodo posadili, ne? Je to tisto, kar je za stranko najboljša potrditev, ti gli dan zotri sem razmišljala, da bi šla, recimo, po mačehe, da bi jih posadila. Je to potrditev, ker dejansko, če ne bi verjeli, ne, da pač tako. Dejansko lahko komuniciraš, ne, ja. Ampak dajo potrditev tebi, ker ti teh stvari dejansko ne moreš vedeti. Ne? Ja, jaz v strankah pač ne vem nič razen osebnega imena pa telefona, a ne? Ja, tako ja. Da manj vem, lažje mi je, ker nisem obremenjena z nobenimi informacijami. Mm-hmm. Tako da jaz v bistvu prenesem vse to, kar v bistvu povejo in znajo biti zelo, zelo lušni. Potem recimo, kar se tiče, preden sploh prideva do pokopališča, recimo omenijo, lahko vpišejo, kakšen je bil pogreb. Aha, no, se lahko tle ostaviva. Lahko, uh-huh. Recimo takrat, kadar mi pokažejo to vpisno knjigo, ko se vpisujemo, ko pridemo kropita, ne, yeah. Dostkrat potem zraven povejo, da je bil nekdo specifičen na pogrebu, recimo vpišejo osebo ali pa povejo nekoga, da ni bilo, katerega so svojci mogoče pričakovali ali pa, da bi ga ta pokojna oseba pričakovala, recimo uh-huh. Eni povejo, nočem nobenih trobent, hočem tako pa tako glasbo, uh-huh. Ne želim, da ste v črnem. Hočem, sama, da pridete. Joj, koliko mogla pisati. Joj, ja. Ne? Bom pol take stvari, recimo, potem eni želijo, da se nazdrav specifičnim alkoholom, če so kdaj srkali kakšno šilce, ne, šnopčka, viskija, ja. In kaj tašenga, ne. Take stvari. Zanimivo je tudi to, mi da sicer govoriva o umrlih, ampak readinge sem jaz delala ljudem, ki so umirali. To so v bistvu žive osebe, še vedno fizično tu, ampak ja. V odhajanju. Aha, potem se... Pa so prišli dejansko že prej? Ja. Kako pa to? To je v bistvu, zaradi duša je že v odhajanju, duša že stoji izven telesa, samo je še vedno vezana s to cevko oziroma nitko. Razumem, pa reč, kako so se spomnili, da pridejo pa ravno pred veš, kako pogrebom? Je to, če bi ti mene recimo klicala po telefonu, pa bi jaz preko tebe zaznala, da neka tvoja oseba, draga, umira, ja.
bi ti lahko to povedala, kaj si ta oseba želi. To sem želela povedati. Nekatere duše, ki so v bistvu v odhajanju, to so ljudje, ki umirajo, lahko povejo, kakšne želje imajo. Razumem, jaz pa ti želim reči, da jaz prej ne bi slišala zate. Slišala bi zate, torej, ko mi je nekdo umrl, ko bi slišala, da ti komuniciraš z njimi in bi potem prišla k tebi, ne? Mogoče naprej, tako razmišljam. Ja, ampak so recimo tudi taki, ki poiščejo pomoč, v bistvu, ko imajo izredno bolne ljudi, ali pa ne vejo, kaj bi naredili, ne? Kaj narediti zdaj, a trpi, a če mu ga odklopiti, kaj narediti, ne? Zanimivo, niti pomislila ne bi. Tako da se da, v bistvu tako, oziroma včasih se zgodi, da res kakšen poznan pokliče po telefonu in se celo po telefonu to da naredi. Odvisno, koliko je močna energija. Prej si omenila torej črnino, da ne želijo. Mogoče se kdo o tem tudi že prej pogovori, ker dejansko poznam primer iz Celja oziroma pač okolice, ko sta se slučajno pol leta prej pogovarjala, kako pa bi želela biti pokopana in je on izrazil, samo da ne boš v črnem, bodi v belem. In ta ženska se je potem res zgodila nesreče, je bila v belem z rdečim srčkom. To je bilo z okolico nesprejemljivo, ne? Pri nas je res tako, da je, ne vem, 14 dni, eno leto ali koliko je že v različnih regijah imajo različne, bi rekla, neke običaje. Ta črnina je v bistvu tako, se črna barva ni slaba, je v bistvu prizemljitev, ampak žalovanje te pol drži na tej vibraciji. Črnina te potem skozi drži blizu zemlje in ti ne dovoli, da ostaneš, da se dvigneš na vibraciji, da začneš živeti. Tako da osebno in tudi po izkušnjah ni potrebe, da smo v črnem. Mi lahko žalujemo drugače. Veš, to so isto primeri, ki rečejo tiste stare none iz vasi, s tem rečem vaške tercijalke, joj, ni jokala na pogrebu, ni ga imela rada, nič ne žaluje, grozna ženska. Vsak žaluje po svoje, ne pomeni, da mi rabimo jokat, kot imajo v Bosni navado, da plačujejo ženskam, da pridejo jokat na pogreb. Tako da, veš, to je odvisen, kje si. Od posameznika. Ja, pa bolj so starokopitni ljudje, da dejansko drugače gledajo to. Prej si, ja, teže je verjetno nekaj spremeniti, če je to že v navadi. Ja, Slovenci smo zelo obremenjeni s tem, ali pa nasplošno ljudje, kaj si bo kdo mislil. Ja. A ne, tako da, jaz mislim, da je zelo dobro spoštovati, sploh, če se že vnaprej zmenijo, recimo ali partnerja ali kakorkoli, da je recimo otrok bolan, pa pove staršem, kaj si želi, zakaj ne bi spoštovali. Ker se zdi spet nesprejemljivo, ne? Ampak veliko večje breme bi imela recimo primer hipotetično, da bi tebe nekdo prosil, Mojca, prosim te, tako pa tako priti na pogreb oblečena, to pa to nared za me. In bi ti rekla, jo, kaj bo pa kdo drug mislil in tega ne bi naredila, kakšno krivdo bi imela pol, ko bi enka ta oseba bila pokopana, popeljena, raztrosena. Bi si pa rekla, joj, zakaj nisem tega naredila? A je zdaj jezen na mene? Mogoče pa kdo reče, to ste se vidva pogovarjala, mi pa nič ne vemo o tema, ne? Kaj pa v takih primerih? Ne vem, nič ne gre, pač poslušamo svoje srce in se ne oziramo na to. Tako, tistmo, ki je oseba izrazila recimo, kakšen pogreb želi, kaj dejansko želi po tem, da se dogaja, ne spravljam, če človek po najboljših močeh skuša to izpolniti. Če pa čuti, da to ni prav, da tega ne more izvesti, je pa tudi v redu, a ne, seveda. Potem dva se vrnjeva, prej si omenila torej iz readingov, da se počutijo kot srdele, ker so vsi torej notri. Ali je njim vse eno, ali se jih, če seveda ni prej želja, ali se jih upepeli, ostanejo pač v krstah kot takšnih, ali kako gledajo na to? Nekateri imajo specifične želje in tudi pač povejo, to je v bistvu za stranko potrditev, aha, prav smo naredila, ne. Recimo povejo, lepo ste me uredili za pogreb, želim, da me, ne vem, tako počešete, povejo recimo, da so imele žensko urejeno frizuro, namazane nohtke, ne. To je v bistvu potrditev in zahvala tistim, ki so to gospo uredili, ne. Zdaj, načeloma, imela sem tudi primer, ko je oseba želela biti upepeljena, pa starši niso uslišali te želje in so ga pustili v krsti. In? Tako da, pač delček te duše seveda je tukaj in je nezadovoljen s tem, če lahko to rečem. To je zdaj konkreten primer. Se je super, da smo odaje konkretni, mogoče pa naši gledalci poslušajo. Tako da, če je res taka želja, da bi bil človek upepeljen, res ni najbolj priporočljivno, da se gre proti tem željam, zato ker imam jaz željo, recimo, da bi bil nekdo od mojih bližnjih v krsti. Prav, potem so, naprimer, tukaj veliko krat želje želim, da je nekdo pokopan v ožjem družinskem krogu. Ti seveda to narediš, ampak pridejo pa od povsod drugod, ker so pač izvedeli. Kje je potem tukaj želja pokojnika? Da se je izvesto. To so, recimo, res primeri, dobro si to izpostavila, ožji družinski krog, da se to izvesti.
Ampak ne moreš jih odgnati, naprimer, pa rečeš, ja, njegova želja je bila takšna in takšna, je pa drug pa reče, se smo tudi mi poznali, ne? Ja. In je prav, da se poslovimo, ne vem, to vprašam. Tako je, le, velikrat povejo, kdo pride kropiti, ne? Da pridejo tja kropiti ljudje, ki nimajo kaj delati tam. To so pa zelo, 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 reka, šarf, a ne, glede tega, da pridejo zijala past, po domače povedan, da pridejo tja se naslajati nad bolečino nekoga drugega. Tako da, veš, eno je tudi to, kropit pridem pa pogreb, a ne, se pravi pogreb, da če je želja oži krog, da se res potem drži tega, a ne, ker kropit v končni fazi lahko pride vsak, a ne. Ja. Zdaj za pogreb je pa potem, se pravim, želja, a ne, da se saj potrudimo izpolniti. Ker se mi zdi, da pa kar gledamo, kako velik pogreb in lep je bil, koliko ljudi je prišlo in mogoče merimo s tem, koliko jih je pa prišlo, koliko jih je imelo rado. Točno to, ne? Ja. In veš, če pa potem slišaš ti od umrloga, toliko in toliko ljudi je bilo, ki me niso videli že toliko in toliko let, ki me v bistvu sploh niso imeli radi, s katerimi nismo bili v dobrih odnosih, da so prišli samo po firbcat, kako boli te moje bližne, ki žalujejo za mano, ne, si pa tudi misliš svoje. Potem recimo, še eno stvar sem se spomnila, dostkrat povejo, nočem imeti nikakršne pijanke po pogrebu. Pri nas je navada ta sedmina, ne, da se gre v lokal in potem se je in pije, ne. Recimo, družinski krog. Da se potem doma zberejo res tisti najbližji svojci, prijatelji in potem tam recimo na zdravje. Kaj pa, če se kdo ni maral s pokojnikom in potem se na tej sedmini, naprimer, kdo pogovarja o njem? Ali slišijo to ali ne? Slišijo. Ampak do zdaj, da bi rekla kakšen specifičen tak primer, da bi se prav v to vtaknili, ni bilo. A ne? So prej druge. Še kakšne druge bolj pomembne stvari, da jih prekomentirajo. Recimo, če kdo kaj napiše, kaj so v grob spustali, a ne? Kakšni noter ne mečejo rož, kakšni mečejo, ne vem, kozarčke, kakšni dajo noter steklenico alkohola. A pa osebni predmeti, tako, ne? Tisto, kar je imel pokojnik rad. Je potrditev, govori recimo tako, ja, kdo jih je imel, kje mogoče je pogreb potekal, a je bil pogreb v smislu s častmi, se pravi, kakšen lovski pogreb, ali so bile tam kakšne posebne skupine, recimo, ko mi pokažejo ljudi v uniformi, ne, so navaden to vojaki, policisti, razumem, a ne, gasilci. Na take strani, a ne, na take stvari, recimo, povejo tudi, a je bilo več mladih, da so prihajali ljudje iz povsod, je bil mednaroden pogreb v smislu, da so bili tudi tujci, a ne, take stvari. No. Tako da to pomeni v bistvu, lej, vsaka duša gre za svojim pogrebom, spremlja. Zdaj sva šli na pogreb, ampak ja, ne, to se upada, glede na to, da gremo zdaj na pokopališče, a ne, in ga urejamo. Potem praviš, torej, ni tako pomembno, da gremo točno jutri na pokopališče, ampak da so vsak dan v našem srcu in da prižgemo svečko. Tako. Je kakšen poseben način prižiganja sveče, glede na to, da nekateri opozarjajo, da se da na sol, zato, da vseeno se zadrži negativne energije in da duša ne ostane z nami? Ne, glede prižiganja sveče, mislim, da ni tako, da bi rekla, da bi toplo vodo odkrivo, ne, jo pač pržgeš. Gre za to... Z namenom. Z namenom, a ne, navaden prižgeš nekomu v spomin, ali pa recimo jaz imam navado, da hodam, ne hodam v cerku, kljub temu, da sem hrščansko vzgojena, ampak grem zaradi arhitekture in vedno prižgem dve svečki. Prižgem za pokojno babi, za pokojno prababico, ne, tiste male tiste, svečke. Ki jih imaš, se pravi, v namen, a ne, ravno tako potem na pokopališču lahko to naredimo, ali pa nekako doma. Zdaj, ko si to rekla, v bistvu smo pa mi tudi zadnje, če sem jih po spunčke sem peljala in smo tudi prižgali, ste sami prižgali, pač za namen za pokojne prababice v bistvu, ne, katerim večkrat govorimo. Moramo jim biti hvaležni, ker zaradi njih smo tudi tukaj, ne. Staršem smo pa takoli tako že zdaj, pa jim bomo... Treba je biti res hvaležen prednikom, zato ker oni so tlakval. Točno to, jaz isto rečem. Hodimo, ne. In je en tak običaj, recimo v Mehiki, zagotov poznaš, oni imajo slavja na pokopališčih, ne. Oni drugače praznujejo smrt, kot recimo praznujemo to mi. In obstaja nek obred pogostitve prednikov. To lahko naredimo v bistvu kadarkoli, lahko tudi za Božič ali pa za... A čakaj, v Sloveniji tudi? Lahko recimo se to naredi, a ne, v smislu, da se zahvali. Povabi se prednike po obeh straneh družine, se pravi po mami, po očetu, se jim pripravi neko skledo, sadja, piškoto. Kar je imel mogoče rad. Tako, in tistega potem mi ne jemo, to je duhovna hrana za njih, a ne, se jih povabi. In načeloma to potem damo ali v kompost, pustimo nekaj časa, ne, ampak tistega ne jemo, zato pravam je treba to potem enostavno stran dati nekomu, da bodo drug jedu, a ne, ali pa živalim, ampak stran, ali v gost, ali bi rekel v kompost, a ne. Tako da ta duhovna hrana v smislu, da mogoče tako počastimo spomin
No, v bistvu o tem je govoril Nepalec Birman, ki je bil tudi naš gost in je govoril dejansko o tibetanskih skledah in je razlagal tudi njihov namen, tudi to darovanje hrane umrlim, ne, ampak ja, priznam, no, da pa nisem pomislila, da bi lahko bilo tudi pri nas. Kaj pa, če jemo kosilo takole z samo družinskim članom, pa rečemo, ker je danes 1. november oziroma dan pred tema, ne, da damo hrano mogoče zraven. Lahko tudi pogrinjk naredimo za njih, tudi časih povejo, recimo ne bo nič hudega, če mi pripraviš krožniček, vilce. Ja, tako da, kar človek čuti, a ne? Ampak tisto, kar čutimo, recimo, bi nekdo rekel, joj, bo je rekel, da sem nora, da še mojemu pokojnemu možu naštimam set pa prišpeti. Ja, res je, tako kot si se izrazila. Ja, dobesedno, boljše, da ne povem, kar bojo rekli, da sem nora. Ne? Ja, se v končni fazi ni treba povedati, če si zvest sam v sebi, ampak navadno vsi iščemo neke potrditve. Ne? In potem poveš in ti reče, jaz si malo kuku, ne? Kdo pa, še to dela? Potem pa pridemo na readinge in se potem dobro počutimo, ker vemo, da nekdo ve ne? Ja, za te take, stvari. Take stvari. Tako da, spravim, 1. novembra v končni fazi samo dan. Je pa fajn, ker so takrat tudi skeptiki to kot prti, ne? Da nekako je ta stik z umrlimi okrog 1. novembra veliko bolj močen, kot je običajno. Ker se ta most med fizičnim pa duhovnim, ki je navadno precej velik dolg, ja, ne? Se potem vse to se krajša, ta razdalja se krajša med tema svetovama, ker vsi razmišljamo. Ne moreš drugače, če ne drugega, se pravim, greš v trgovino, pa vidiš akcijo pri svečah, pa to, pa ikebane, pa rože, ja, ja. In razmišljaš in vsak od nas se je že soočil s smrtjo bližnjega. V bistvu smo ravno prejšnji teden za gospo Mojco Senčar govorili o soočanju res smrtjo, ko je človek oziroma ko človek resnično zboli, ne, in pravi, da se veliko premalo govori o tem, ko prideš, v bistvu klik ti naredi res, ko si soočen situacijo, če pa nisi, ne, pa kar to jemlješ. Prepozen. Mi prepozno. V bistvu se ukvarjamo s tem, ko je že post festum. Ali pa recimo z zdravjem, veš, ti odpove zdravje, kdaj se boš ukvarjal s tem. Točno tako. Kdaj pridejo take teme v readingih, ne, Urška? Ja, ja, takrat, ko nekdo pač slučajno tako, sliši oziroma ko je pripravljena, ne, oziroma in recimo umrli velikrat povejo, vedel sem, da je nekaj bilo narobe z mano, ampak jaz sprejmem odgovornost, da nisem šel v zdravniku. Ne? Ker se svojci potem bi rekla, me tretiramo, a bi ga mogli pelati zdravniku, a bi ga mogli bolj siliti, a bi mogli to, a bi mogli to. Zelo zanimivo. Ja. Kaj so bile pri pokopališču? Mar si kdo od pogreba prinese domov fotografijo ali pa vse kakšen spomine kot umrlega? Je to dobro ali bi bilo boljše, da ne nosim domov? Zdaj tako, čist normalno je, če tako rečem, da se na začetku ljudje žalosti, a ne, ker pogreb je izredno hiter par dni po smrti, a ne, in to še vedno paše v prvo fazo žalovanja, a ne, ko je še vedno ta šok, ko je še vedno, v bistvu smo bolj v šoku kot že v zanikanju in si ljudje naredijo in tako oltarček, a ne, in na začetku, dokler smo mi v teh mešanih občutkih, ko smo v zanikanju, da je človek umrl, da bi radi osebo nazaj, ni nič narobe, a ne, imamo tisto sliko, ti žalen trak, recimo kakšne svečke, angelčke, če to človeku pomaga. Nekdo recimo bo to sliko prinesel domov, pa bo pospravil ali pa recimo to vpisno knjigo, kamor se podpisuje, pa bojo to pospravila. Ne? Tako da, kar človek čuti, da je prav, da naredi. Velikrat potem še zmer poslušamo, joj, pa ne boš imel oltarja, ne vem, boš sinu oltarja naredil. Ne? Je pa tudi res, da morava povedati, da tudi pri nas obstaja možnost, da se pepel daje v nakit. Ja, sem videla, ja. Ne? Tega pa jaz ne bi priporočala. Nobenemu, nikoli, nikdar, lahko, zato ker ti nosiš dobesedno, ti si potem v vibraciji njihovi. Ti si ampak potem, če ga ne nosiš, če ga pospraviš nekam drugam, če je bila to pokojnikova mogoče želja, pa pospraviš tisti kamen oziroma daje tudi v prsten. Ja, ampak da bi pa nosil na telesu. Da bi pa nosil, ne? Pa ne. Drugo je recimo, da ti dobiš nek prsten od pokojne babice. Ja, pa boš rekla, evo, bom nosila ga, pa mi je preveli, ga bom predelala, super fajna, ne? Okay. Ampak pepel, to je tako, kot da bi ti nosil vso težo. Bremena tega človeka. Te duše, a ne? Tega človeka. Vzameš to nase in potem se lahko začnejo, da doživljaš enake, recimo, da imaš enake čustvene težave, da celo zboliš enako, ko so oni zbolijo. To so pa resne stvari. Kar si, ja, videla sem, da imajo tudi za hišne ljubljenčke dejansko. Tako, kaj pa tisto? Zdaj se pravim, jaz poznam par primerov, ko so ljudje resničen v taki žalosti. A ne, pri hišnih ljubljenčkih včasih še hujško, kar je pri ljudeh, a ne, ker so ljudje veliko bolj navezani na kakšne hišne ljubljenčke, kot so na ljudi, ker pač živali res brezpogojno ljubijo.
Moram reči, da v tistem hudem žalovanju človek marsikaj naredi. Tako da ni, jaz kot medij nimam niti pravice, nisem na mestu, da rečem človeku, ne smeš tega narediti. Ne. Ni pa seveda priporočljiv. Eno je že, če imamo doma recimo nad kaminom, vazico s pepelom ali pa nek nakit. Ampak načeloma bi svetovala, da se to vsaj nekam pospravi. Ne. Po feng shuiju pravijo, da bi bilo dobro, ne vem, na katero stran bi morala v dan preveriti, da damo pač prednike fotografije. Ne. Ali je to dobro po tem dušnem svetu ali potem takem uporabimo torej fotografije, ker so nasmejani in ne torej tiste iz pokopališča? Ja, če že recimo, da imamo fotografijo, bi rajš dal kakšno, recimo odprej, ko so bili še živi, ko so bili zdravi, ko so bili nasmejani. Ne, da se spomnimo tistih lepih dogodkov, ne da gledamo konstantno sliko, ki ima žalen trak. Ker to konstantno nas vrača nazaj na pogreb, na smrt, na bolezen. V bistvu samo zato, da ostajamo v istih vibracijah, v istih občutkih in potem ne moramo naprej. Ne. To je tisto. Urška, veš, koliko še imamo vprašanj? Nisva obdelali še potem znakov. Prej si rekla, torej ja, o ptici, nisva šla tukaj globje, o kovancih še morava, potem imamo še tele vraže ob 1. novembru. Ja. Samo najina oddaja se počasi zdaj izteka, ne? Tako da, glede na to, da smo v tem delu, ne, ko govorimo o 1. novembru, ko govorimo o mrtvih, smo se tudi mi tukaj odločili, da bomo res ta dva dni posvetili točno tem, da se tudi mi podučimo, kaj obstaja. Namreč, Urška, jaz priznam, ne, da zate nekaj let nazaj še nisem slišala. Ne, ja, sej, par let delam uradno, veš, prej bo vse inkognito, zato ker še sam spoznavaš dejansko svoj dar. Bova jutri o tem govorili naprej. Ja, z veseljem. Ne. Jaz, mislim, mogoče še tudi kakšen gledalec ni zate slišal, ne, ampak če če pa je zdaj čas, ne, bo pa tudi s pomočjo naše oddaje. Torej, jutri mi nadaljujemo z našo Urško, govorili bomo torej o dušnem svetu. 1. november je jutri, marsikdo izmed vas oziroma bo prižgal svečko, če že niste, mi pa torej z Urško nadaljujemo tudi o tej temi, kar se tiče samega spiritualnega medija. Zdaj pa predajam besedo kolegici o drugem delu oddaje. Pa lepo zdrav. Dobar dan, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Špela sem danes z vami, Skalar Prano in pranoterapevtka. Kot veste, tisti, ki spremljate naše oddaje, ter seveda celotna ekipa, svetovalci in ustvarjalci oddaje. Skupaj se bomo potrudili, da od te oddaje danes odnesete čim več, oziroma, če želite, lahko pokličete na 09 6363. To je telefonska številka za klic v studio in seveda tudi pogovor z menoj. Z menoj se lahko pogovorite takole v živo, v oddaji, ne? Po oddaji nisem dosegljiva, prav tako tudi ne preko linije. Tako da, če imate fizične težave, blokade oziroma se slabo počutite, vas morda napada kakšna žalost, utrujenost, potem je čas, da pogledamo, kaj se dogaja z vašimi energijami. Energijsko stanje, kot veste, je odvisno od tega, kako se potem človek počuti oziroma tudi obratno. 09 6363, danes bom delala tudi nevroterapije za možganske bolezni, fizične težave, če imate glavobole oziroma imate kakršne koli možganske poškodbe, poškodbe živcev, da pogledamo tudi oči, sluh in tako dalje. Ne? Hrbtenica je kar potrebno, da se naredi, če so bolečine. Zakaj bi potem ustrajali v tem, ne? Ljudje potem lahko kar dolgo zastanemo v eni in isti točki in se tudi privadimo, prilagodimo svoje življenje temu, težavi, ki jo imamo in potem ta kar ostane. Zakaj, če ti to ni potrebno? Torej, 09 6363, telefonska številka za klice v studio. Če pa želite pogovor z našimi svetovalci, tudi ti bodo dosegljivi tekom moje današnje oddaje, sicer je kratka oddaja, pa vendarle je v tem času moč tudi poklicati naše svetovalce ter poslati SMS-e, če imate kakršnakoli vprašanja. Vstopili smo v čas praznikov. Ti dnevi so lahko včasih kar naporni, a ne težki, in srečamo se tudi z družino, z družinskimi člani, na površje prihajajo kakšne zadeve vzadaj iz preteklosti, kakšne težave, spomini, a ne, in tudi blokade. Prav tako pa so prazniki čas, ko se lahko nekoliko bolj poglobimo vase, ne, pogledamo svoje srce, kaj se dogaja tam notri, ne, kaj je tisto, kar nas grize, morda tare, in tudi več časa imamo, da se temu posvetimo. Zato je dobro, da kar ostanemo zbrani in pozorni, pa bom več povedala kasneje. Dobar dan.
Dober dan, Ida pri telefonu. Pozdravljena. Jaz vas lepo prosim, če mi malo pogledate moje energije, ker me žalost neka napada. Ja, res. Ja, ok. Bom kar pogledala, prva stvar, ki je, se vidi to, da imate precej umazano auro. Umazano auro, imate ogromno nekih stvari na vas. Je tako, kot da bi vas tiščalo iz vseh strani, pritiskalo na vas in kot da se ne morete izkopati, pogledati vam, zadihati in v bistvu biti to, kar ste. Poleg tega je pa tudi veliko, veliko na področju razmišljanja, mišljenja, tudi razmišljanja preteklosti, a ne tudi to, kar danes govorim, in se pozna. A vas je kaj glava tudi bolela? Ste imela kakaj glavobole mogoče? Glava me ne boli. Rada pa bi s preteklostjo, da se je rešim, da jo nekam pošlem. Ja, razumem. Da naredite črto, ne, da prerežete to in greste naprej. Tako. Ja, razumem. In se vidi, da je veliko nekega razmišljanja za nazaj, ne, in tudi analize in tako. Jaz vam svetujem, bote pozljiva, da se ne ujamete v to zanko razmišljanja, da boste pol preveč razmišljala v neki preteklosti, veste, ker to je potem tako kot neko praskanje stare rane. A ne. Je treba nekako tako, kar eno tako srednjo pot obrati, a ne, da nas ne zanese preveč, ker to se tako izgodi lahko. In potem smo tam in spet čutimo, kaj se dogaja, oziroma kaj se je dogajalo, ne, spet živimo v tisti situaciji in to je potem težko, a ne, ker pri vas se vidi, kot da bi malo spet podoživljala te stvari in tukaj čez čelo gor je ogromno nekih stvari, a ne, bova naredili terapijo. Drugače pa vam moram povedati, da stanje ni tako slabo, tudi ste prizemljena, a ne, kar je super. Je pa tole, no, ta preteklost, razmišljanje in pa aura vaša je precej umazana. Ste bila mogoče kje tako na kakšnih prostorih oziroma ne. Kje? Ne. Okay. Ne, službo imam tako. Ok. To je veliko. Drugače jaz takole svetujem, no, tisti, ki imajo takole službe, a ne, take, da se ima aura zelo zapaca, sprehod, po službi en sprehod. Ali pa če je možno, peš domov. Vsak dan se sprehajam s kužkom. Aha, se. No, super, to je fajn. Ja, seveda. Se to vam še zelo prav pride, ne? Če ne bi bilo lahko še hujše. Kako ste? Ja, krno. Ja, ni čisto tak še, ampak mogoče pa bo še na... Ja, ja. Pri srčne čakri se mi zdi, da je črnina grozna. Ja, to je ta žalost, ne? Ja. Delam vaje, delam vse, pa ne gre ven, ne morem je spustiti. Ja, se vidi, da delate, ne? Se sem rekla, da v bistvu stanje ni tako slabo, tudi ostale čakre, ne? So kar v redu. So pa te težave, no, ko sem rekla, ne? Tale preteklost spomini oziroma neko... Tako da bi praskala po stari rani in v bistvu tudi potem žalost. Vse boste videli, kako bo. Kaj se bo dogajalo še danes? Tekom dneva pa tudi jutri bi moglo biti tole boljše. Ne? V redu. Ok. Zdaj sem čutila, da mi je šlo tak, ja, kot da je šlo v zemljo nekaj ven. Ja. Vse boste videla, tole se bo še dogajalo, ne, danes tekom dneva, ponavadi je tako, da potem, veste, se to še vse prizemlji, energije so še aktivne in potem še prije tisti pravi, ne, učinek. Takole. Lep dan vam želim pa srečno. Ja, enako, hvala, srečno. Hvala, nasvidenje.
Ja, kot sem omenila, se lahko v tem času, času praznikov, morda tudi času samote ali pa druženja, se lahko zares tudi bolj poglobimo vase. To je odličen čas, ne? Odličen čas, da gremo nekoliko bolj v globino, da rešimo težavo in naredimo en večji korak naprej. Seveda pa je treba biti pozorni, kot sem ravno kar omenila, da se ne zapletemo v neko preteklost, da ne gre tukaj za negovanje stare rane, a ne? Ker to se pogosto dogaja, da nekdo potem želi rešiti neko blokado, neko težavo preteklosti, a ne, ki ga grize, pa vendarle potem se vedno znova vrača in vrača in vrača tja in je tam, veste, tako, kot da bi se nekdo hranil, a ne? Hodi tja, počuti se potem neka žrtva, a ne, v vlogi žrtve in seveda dobiva to, kar potrebuje. Zato je dobro, da smo pozorni tudi na to. Dobro je, da se zavemo, kaj se je dogajalo v preteklosti, da nam je povzročilo določene blokade, rane, pa vendarle moramo tako, veste, ne tako s srcem, ne tako čustveno in to, ampak bolj z razmišljanjem. Bolj s razmišljanjem, da vemo, da razumemo situacijo, a ne, in da ostanemo trdno na tleh v tem času, kjer smo in pogledamo, kaj lahko sedaj naredimo, da bo življenje boljše, lepše. Seveda pa niso le blokade in žalost, a ne, zamere, bolečina, tisto, kar se skriva v preteklosti. Pogosto je to tudi obžalovanje, ki ga imamo. In življenje samo, tudi v tem času se lahko spomnimo, lahko teče skozi leta zelo hitro, ne, in ogromno nekega obžalovanja se v tem času lahko nabere, ki pa je prav tako pritisk na nas in nekako nas ne pusti in nas zakriva pred življenjem samim. Tako da o tem bomo povedali tudi več nekoliko kasneje. Sedaj vam moram povedati tudi to, da z nami so svetovalci kozmike, na katere se danes lahko obrnete tekom oddaje, zato, da si naredite neko energijsko zaščito, da si počistite svoje energije, čakre in tudi auro, ki je v tem času praznikov lahko pogosto zelo umazana in ogromna teža tudi prisotna. Tako da si kar poglejmo, kako vstopite v stik z našimi svetovalci, pa se vrnemo zopet kmalu nazaj. Pozdravljeni, dragi gledalci, z vami sem Teodora. Ste vezani, zaljubljeni? Preverite, če je ljubljena oseba vredna vašega truda. Še iščete pravo ljubezen? Vprašajte, ki je vaša sorodna duša. Ne bojte se razširiti svojih obzorij. Pokličite svetovalce kozmike na 0903000 in še danes poznajte, kaj vas čaka v ljubezni. Lahko vam povem, da so z nami danes Ivona, Ana Marija in pa Brane, odlični svetovalci. Ivona, lahko dobite na 0903000. Naj vam povem, da Ivona je terapevtka, vam bo znala počistiti čakre, počistiti vašo auro in vas tudi prizemljiti, da boste ostali trdno na tleh in da se ne izgubite v nekem procesu ali morda žalovanja, obžalovanja ali pa tudi nekih blokad preteklosti, ki so prisotne v čisto vsakem. Poleg tega vam moram povedati, da Ivona je jasnovidna in vam lahko takoj poda odgovore na vaše vprašanja, tudi yin-yang terapevtka, ki bo uskladila vaše energije. Tudi veste, če imate v partnerskem odnosu težave, se lahko obrnete na Ivono zato, da uskladi moško, žensko energijo in da potem to deluje bolje in usklajeno. Torej, Ivona, 0903000, tudi pranoterapevtka, se pravi, dela tudi to, kar delam jaz in sem prepričana, da bo povedala to, kar potrebujete in odgovore na vaše vprašanja. Potem je z nami tudi Ana Marija. Ano Marijo pa bi vam jaz morda nekoliko bolj svetovala za pogled v prihodnost. Oziroma, če imate vprašanja, predvsem, če gremo še bolj v globino, glede ljubezni, glede partnerskih odnosov, a ne, ali vam je partner zvest, ali vam je naklonjena določena oseba ali ne. A ne, vse to so vprašanja, ki potrebuje vpogled v karte. Torej, Ana Marija, bom rekla, taka prava vedeževalka, več kot 40 let izkušenj že ima na tem področju in sem prepričana, da bo podala tiste odgovore, ki vas bodo še presenetili. No, jaz vam moram zato to povedati, ker sem tudi jaz govorila enkrat jo sicer že kar nekaj časa nazaj, a ne, in sem bila presenečena, kaj se je potem dogodilo. Gajalo, nekaj mi je povedala. Tudi Ana Marija na 0903000. Potem pa je z nami, kot sem omenila, tudi Brane. Brane pa se povezuje z vašimi vodniki, a ne, z vašimi angeli in seveda lahko prenese tudi sporočila
sporočila oseb, ki so morda zapustila ta svet, kakorkoli. Tako da je medij, Brane je medij, poleg tega tudi on jasno viden in se lahko obrnete na vsi, ki morda v tem trenutku žalujete. Imate na srcu to žalost, žalost preteklosti, žalost obžalovanje in da vas to grize ne pusti živeti in sprejemati radost življenja, je dobro, da se obrnete na Braneta. Tudi Brane na 0903000. Veste, telefonska številka je enaka. Najprej boste prevezani k operaterjem in samo povejte, koga želite. Ano Marijo, Ivono, to sta jasnovidka, a ne, Ivona, terapeutka, potem je Ana Marija, ki gleda v karte in prav tako jasnovidna, in pa Brane, ki je medija, ne, dela z višjimi energijami in predavam bo tisto sporočilo, ki je za vas najboljše in tisto pravo. Ne. In tudi, če ste se znašli morda v neki težki situaciji, ko pravzaprav ne veste, kako naprej, a ne, kaj storiti, je Brane tisti, na katerega se lahko obrnete, da vam bo pomagal najti pot naprej, pot, ki vas bo potem popeljala do izboljšanja življenja. Torej, trije svetovalci v tem trenutku na voljo, pokličite tisti, ki imate željo oziroma želite pogovor z njimi, so pa prosti. In do konca vdaje boste imeli tudi možnost, da se na nje kar obrnete. Torej, 0903000 telefonska številka. Za vse tiste, ki pa želite cenejši zakup minutk, pa lahko pokličete 0158 96 61 0, kjer se z našimi operaterji lahko dogovorite o cenejšem zakupu minut. Se pravi, da boste cene manj plačali, a ne? Pa določeno število zakupili. 15, 20, 10 minut, 5 minut, toliko, kolikor sami pač potrebujete in želite. Pa porabite potem to, kadarkoli, lahko takoj, lahko pa tudi kasneje. Torej, trije svetovalci, terapeutka Ivona, ki vam bo pomagala tudi, če imate fizične težave, a ne bolečine, ter Ana Marija za vpogled v karte in pa Brane, ki bo predal sporočila vaših vodnikov, vaših duhovnih vodnikov. To so trije svetovalci, ki so pri kozmiki oziroma pri nas že kar nekaj časa, kar lep čas, tudi zelo iskani, tako da sem vesela, da lahko povem, ne, da se na nje lahko obrnete. V tem trenutku so mi sporočili, da Ivona je zasedena, pa vendar so tukaj še ostali. Če pa želite pogovor z Ivono, pa bi vam svetovala, da pokličete na 01 589 661 0 in si kar rezervirajte termin. Ne. Ivona, odlična. Odlična, tako veste, tudi jaz, ko sem jo ta prvič spoznala, ne prvič, ko sva se srečali oziroma tudi, ko se nisva še tako srečali, samo, ko sem videla njeno sliko, opis, ne, nekako začutiš potem energijo človeka in jaz sem začutila, da je zelo močna, zelo trdna in tudi čista. Kar je zelo pomembno za terapeuta, da se lahko sooča potem s težjimi težavami. Ne. Dobar dan. Dobar dan, Janja pri telefonu. Pozdravljam, Janja. Kako ste? Želela sem povedati, včeraj sem imela v bistvu celo glavo napeto. Res? Je bilo kot slabše, danes je pa že, je pa že boljše. Skoraj dobro. O, super. Tako da zdaj ne vem, a bi, če je še kaj potrebno tukaj, ne, za to, drugač bi pa za kožo, ker potem vas težko dobim včasih. Ja. Se vem, ja, ker... bom jaz pogledala, kako je zdaj s tem, ne, s tem pritiskom vzadaj, kaj se dogaja? Meni ne kaže, ne? Meni se kaže v redu, da ni. Bodite pozorni, ker to so stvari, ko lahko nazaj pridejo. Ko boste spet šla noter, ne, v ta sistem oziroma se nekako, kako bi rekla, povezala, vas bo skušala stvari spet poklopiti. A ne? In zato se to lahko vedno znova ponavlja in ponavlja. Tako da bom jaz predlagam zdaj, da res narediva kar za kožo, prav? Prav, ja. Thank you.
Kako ste? Na toplo mi je. Ni v redu. Vem je udobno. Veliko tekočine, a ne? Zdaj bom. Zdaj me pa zanima, a zdaj lahko za en čas prekinala, ali ne, recimo še, če lahko tako, da pač, kako je zdaj stanje. Aha, s terapijami mislite, a ne? Ja, ja, če to je tako, spet... da, tako da narediva enkrat. Tako, ja, ja, eno tako kuro, ne? Zdaj zaenkrat je v redu. Zaenkrat... Zaenkrat je v redu, dajte poklicati, če boste čutila, da potrebujete, prav? Ko boste začutila, zelo tako, nase se fokusirajte in boste videla, če bo treba, če boste čutila, da je pa dobro, ali pa zapreverite, ne, mogoče čez par dni, kako se stanje odvija, je pa tudi fajn, če pokličete, ne, tako da dajte se ravno res tako po sebi, no. Trenutno je pa tako, meni kaže v redu, ne. No, krasno. Okay. Hvala lepa. V redu. Lep dan vam. Na svidenje. Srečno. Tako, naj vam povem, da je z nami tudi Naca. V tem trenutku, ne, tudi Naca je tista ena bolj iskanih in željenih terapevt, tako da sem vesela, da je v tem trenutku z nami. Poleg tega pa dela tudi astrologijo. Astrološko napoved vam lahko poda, kaj se bo dogajalo zdaj v koncu leta, do konca leta, kaj lahko pričakujete. Poleg tega pa je njen dar tudi jasnovidnost. Vidi stvari jasno, kristalno in sem prepričana, da bo to vam pomagalo pri rešitvi vaših težav. Finance, ljubezen, a ne, če imate težave, odnosi, če ne veste čistočno, kje naprej, kje je tista pot. To zato vam pravim, ker Naca lahko lepo skombinira. A ne. Astrologijo lahko kombinira, pogleda vas preko astrološke slike. Kaj je za vas najboljše? To, če se odločate mogoče v tem, kam boste šli naprej, a ne, kakšen je vaš naslednji korak v življenju, imate več možnosti odprtih ali pa nobene. Zdaj govorim recimo za službo, če ne veste čistočno, kaj naprej, kdaj se lahko pokaže tista stvar, ki je za vas najboljša, kaj sprejeti, ostati v trenutni situaciji, ustrajati, ker je varno ali morda narediti en tvegan korak naprej in seveda se morda sooči tudi z določenim tveganjem, obžalovanjem. Tako da Naca je tista, ne, na katero se obrnete, če niste prepričani, kako naprej. Astrologija, jasnovidnost in pa energije. Nihalo, z Nihalom dela ona, tako kot delajo tudi naši terapevti preko SMS storitve. A ne, tudi oni delajo z Nihalom in ja, je to enakovredno terapijam, da ne boste mislili, da je manj močno, a ne, dela se tudi s kameno strelo in počisti potem tiste blokade, ki so prisotne. Je pa astrologija zelo fajn. Jaz vam moram povedati no, tudi svojo osebno izkušnjo, ki je takšna, da najprej sem bila zdaj en velik skeptik glede astrološke napovedi, glede astrologije. Se mi je zdelo to tako malo poljudno, a ne, kako lahko pravzaprav zares planeti vplivajo na to. Vendar se šla potem globje brskat, praskat, a ne, ker pač to jaz počnem in sem ugotovila nekaj zanimivega. Bom pol povedala. Dobar dan. Halo? Ja, pozdravljeni. Daša pri telefonu, sem pa eno vprašna. Moj mož je zelo bolan, je v bolnici. Ja. Aha, v redu. Je lahko kakšno dodatno energijo dobi. Aha, ja, v redu. Za okrevanje, ker je čist, revaš bogi. Ja, ok, bom pogledala. Dajte mi povedati samo njegovo ime. Danail. Ok. Ja. Bom kar pogledala, kako je zdaj stanje z njima, ne, takole energijsko. Aha.
korensko ima zelo majhno spalno, tudi ta spodaj je zelo zožen, se vidi, da nima moči. Drugače vam pa moram povedati, da on poseduje eno tako notranjo moč zelo, zelo močno. Nekaj zelo močnega v njem. En tak borbeno je tako, veste, tak borc je. In, res je tako, zelo veliko moči ima, mogoče se niti sam ne zaveda tega in je niti ne uporablja v celi, v polnosti. Je pa prisotna. Sej ne more, ker ni pri zavesti, a veste. Razumem. Tukaj okay. Bogi. Vse jasno. Ne more, ja. Zato sem pa hotla kakšno dodatno energijo, da lahko malo tudi sebe sproži. Ne? Razumem, razumem. In zato je tudi toliko neprizemljena, ne? Zato ima spodaj tudi toliko zoženo. Bom jaz tole bom probala čim bolj pomagati, zdaj je toliko malo časa. Lahko, da boste tudi vi sama čutila učinke. Se je samo v naravi pri vodi tudi. Se prav. Prosim? A pravim, da fajn, da prav. Da super, da ste. Ja. Ker je spodaj čisto odrezana, ne? Ni sploh korenska čakra, ni prizemljeno, ni, a ne? Spodnje čakre, zelo majhne, ostale pa zelo velike. Aha. Ne, preveliko. Super, me veseli. Se je velik dal na to. Je, ne, ja. In ogromno, ja, neke moči in ja, sem vse pripravljena, ne, tudi boriti. Okay. Vredno. Meni se kaže, tako bom da se, pa jaz to občutila, na da se je način? Tole povečalo, ne, tudi pri njem zdaj. Če boste imela možnost, mogoče je fajn, če me jutri še pokličete, no, zvečer bom, da pogledava ponovno. V šestih, a ne? Ja. Da pogledava ponovno, no, kako je, a ne, kakšno je stanje, da bo zdaj to zopet skup skočilo vse skupaj, ker je treba narediti tako, da bo to trajno, ne, oziroma, da bo to dlje časa. Z veseljem. Tako, tako. Ja, vi pa lahko tudi občute, no, zdaj, ker sem tudi preko vas, ne, naredila. Na kakšen način pa? Nič hudega vam ne bo, lahko, da boste imela bolj trde noge, bolj take aha, težke. Aha, da mi ni slabo, ker ne. A, ok. Nič ne bo slabega. Hvala, se slišva. Prosim, hvala. Ok. Lep dan vam želim pa srečno. Ja, hvala, živjo. Nasvidenje, adijo.
Tako, naša oddaja gre hitro proti koncu, no, imamo še nekaj časa, z veseljem, ne, vam povem več o tem, kar sem tudi nameravala. In sicer sem rekla, da bomo nekoliko več povedali tudi o obžalovanju. Tudi to je en del blokade, ki se nekako prenaša iz preteklosti naprej in življenje hitro gre naprej. Hitro mine in kadar človek živi v nekem obžalovanju, lahko tečejo stvari mimo njega. To je tako, kot da bi bil zaprt v nekem kalupu, a ne? In le ljubezen do sebe je tista, ki lahko pomaga pri tem, da človek gre ven iz tega obžalovanja in nekako začne sprejemati radost. Ker obžalovanje samo je del življenja. Je del življenja tako kot tudi vse ostalo, ne vsa ostala čustva, pa vendar je dobro, da se iz obžalovanja storjenih napak morda nekaj naučimo, ne pa da nekako se kaznujemo. Veste, ogromno je ljudi, ki se želijo kar kaznovati za neka pretekla dejanja, storjena dejanja, podzavestno, ne? Ne pravzaprav za nalašč in ljubezen do sebe je ključ. Tudi, če je bila preteklost morda slaba, tudi, če so bile narejene napake, obžalovanje, da nečesa ni bilo storjenega, ne? Vse to se dogaja v življenju in zato je treba nekoliko bolj z umom iti v to, premisliti, pogledati in premagati strah, premagati te okove, ker samo obžalovanje je zelo podobno kot strah. Kot strah sam, a ne, ne pusti nas naprej. Ko nekaj naredimo, pa je potem reakcija drugačna, kot smo pričakovali, nam je žal, kakorkoli, a ne, ni nujno, da potem zopet upamo narediti korak naprej. A ne. Nek strah se nas poloti. Že prvič ni bilo dobro, ko smo nekaj naredili, drugič pa je lahko zopet enako. Ne, treba je biti pogumen, treba je zaupati vase in treba je tudi sebi odpuščati. Ne le drugim, ampak tudi sebi. V prvi vrsti sebi, ker šele na to lahko sploh sprejmemo to, kar se dogaja v okolju, sprejmemo tudi ljubezen, radost, veselje. In jaz vam želim, da res preživite lepe praznike, da se povežete z ljubljenimi osebami, z družino, da ne boste obžalovali, da niste preživeli dovolj časa z njima. Ne, to je tista najpogostejše obžalovanje in da se ne povežete tako med sabo, kot je to treba. Tako da izkoristite te praznike, čeprav so namenjeni spominu na tiste, ki so že odšli iz tega sveta, je dobro, da ne pozabimo na tiste, ki so še z nami. In jaz morda nekoliko raje govorim o življenju kot o smrti, pa vendarle je dobro, da se povežemo, da smo skupaj, da tudi gremo vase v globino, morda rešimo določene stvari, določene konflikte z okoljem in tudi s seboj. Ne? Pustimo določena obžalovanja ob strani in živimo v tem trenutku. Torej, zares to, kar se dogaja. In v vsakem trenutku se sami odločamo o tem, kako bomo živeli, koliko žalosti sprejeli, koliko obžalovanja čutili, koliko bo pritiskal na nas, ne? Tudi to, koliko sprejmemo. Tudi, če nam nekdo vrže nekaj, pa nas ne vem česa obtoži, ni nujno, da mi to sprejmemo, ni nujno, da nas to prizadane. A ne? Ni nujno, če smo v sebi trdni in ne pustiti, da vas določene stvari spravijo iz tira, ostanite trdni v sebi in zares poskusite sprejeti radost, ljubezen, veselje, a ne? Ker to je tisto, kar je dosegljivo. Vsak si lahko to vzame, ni tega se ne da kupiti, ampak enostavno nam je poklonjeno in zato so to darovi, ki jih včasih mečemo stran. Ne? Zato zares bodite radostni, veseli, družite se s ljudmi, ki jih imate radi. Mi pa se vidimo zopet jutri. Nasvidenje in lep dan.